Živjo in lepo pozdravljeni, danes ustvarjamo s kutinami. Naredili bomo žele kutine z grškim jogurtom in granolo, nekaj čist posebnega, nekaj čist novega, nekaj ful dobrega, gremo kar kuhati. Vzamemo kilogram kutin, jim odstranimo peške in jih narežemo na kocke. Prestavimo jih v večji lonec. Prelijemo z vodo, te mora biti toliko, da je za prst nad površino kutin. Pokrijemo in segrejemo do vretja. Kuhamo 90 minut na višjem srednjem ognju. Kutine nato pretlačimo v pire. Pripravimo drug lonec in pire kutin precedimo vanj. Cedilo obtežimo z drugim loncem in pustimo, da se odceja 4 ure. Sedaj stehtamo, koliko tekočine smo dobili. Dodamo ji toliko sladkorja, kot je precejne tekočine. V mojem primeru 1 kg. Dodamo še sol polovice limone in zavremo. Tako jih kuhamo 30 do 40 minut, temperatura mora doseči 105 stopinj Celzija. Vsebino nato prelijemo v sterilizirane kozarčke. Jih pokrijemo in pustimo, da se žele popolnoma ohladi. Sedaj pripravimo kozarce. Vanje najprej dodamo nekaj žlic kutinovega želeja. Prelijemo z grškim jogurtom. Dodamo še hrustljavo granolo, goji jagode in postrežemo. Naj vam tekne.